Pozdravljeni v Daj tema tedna. Tokrat boste izvedeli več o študiju medicine, ki se odpira na Univerzi na Primorskem. Kdaj, kje, kako in zakaj? Poglejmo v prispevku. V letu 2027 se bodo lahko bodoči študentje vpisali na študij medicine v okviru zdravstvene fakultete Univerze na Primorskem. Nastal bo torej že tretji študijski program medicine v Sloveniji, poleg že obstoječih v Ljubljani in Mariboru. Konec meseca maja sta rektorica Univerze na Primorskem Klavdija Kutnar in predsednik vlade Robert Golob v prostorih rektorata Univerze na Primorskem podpisala pismo o nameri za izvajanje enovitega magistrskega študijskega programa medicine v novi stavbi Fakultete za vede o zdravju v Izoli. Zdravstvo je prva prioriteta te vlade. To smo povedali ob nastopu mandata, to bom govoril vsaki dan, ob vsaki priložnosti. In zaradi tega sem tako vesel, da imamo v zadnjem mesecu ne samo toliko dogodkov, ki so pozitivni v zdravstvu, ampak da imamo tudi dogodke, ki so pozitivni za razvoj celotnega področja v naslednjih desetletjih. Zato, ker delujemo tako v tem trenutku, na eni strani, kot delujemo tudi z mislijo za bodoče generacije. In zaradi tega sem zadovoljen, da ravno na Univerzi na Primorskem, na instituciji, ki je zdaj, kot ste sami slišali in se dobro spomnim teh začetkov, stara dobrih 20 let, se razvija ta nov program, nov študij. Ker s tem dokazujemo tudi to, kako pomembna in potrebna in koristna je bila ustanovitev te Univerze na Primorskem. Je malo drugačna. Malo drugačna od tega, kar lahko vidimo v Ljubljani in Mariboru, predvsem zato, ker je bistveno bolj povezana z lokalno skupnostjo. Ampak jaz verjamem, da ravno zaradi tega je lahko toliko bolj trdna, se lahko razvija bolj sonaravno in je hkrati tudi bolj inovativna. In jaz si res želim, da ne glede na to, da ima danes samo 6000 študentov in da jih bo imela verjetno 10000 čez naslednjih 20 let, da kljub temu in da bo postala velika, da ohrani to povezanost. Jaz si res želim, da bi ta univerza ohranila in primorsko kulturo, duh in pa tudi povezanost z lokalno skupnostjo, zato se bo razvijala na nekoliko drugačen način, ampak moč ravno zaradi tega toliko bolj uspešen. S podpisom so sprejeli odgovornost, da vzpostavijo študijski program medicine in do študijskega leta 2027-2028 vpišejo prvo generacijo študentov medicine na Univerzi na Primorskem. Do takrat bomo razvijali ta študijski program s pomočjo razvojnih ciljev naše univerze, ki jih umeščamo v štiriletno pogodbo o financiranju študijske dejavnosti za obdobje 2025-2028 v skladu z zakonodajo o visokem šolstvu v Sloveniji. Do aprila 2025 pa bodo vlogo za akreditacijo magistrskega študija medicine posredovali na Nacionalno agencijo Republike Slovenije za kakovost v visokem šolstvu. Če bo ta uspešna, bo vlada v okviru novogradnje Fakultete za vede o zdravju zagotovila denarna sredstva za opremo, ki jo potrebujejo za izvajanje izobraževalne in raziskovalne dejavnosti na področju medicine. Takrat bodo znani tudi izvajalci predmetov. Na Univerzi na Primorskem smo se v zadnjih letih upeli v globalni univerzitetni prostor. Smo tudi člani Evropske univerze Transport for Europe, v okviru katere imamo številne partnerje, sestre in brate, ki nam bojo pomagali pri vsebinski zasnovi študijskega programa. Potem pa je potrebno tudi izpostaviti to, da se lokalni zdravstveni zavodi zavedajo, da morajo tudi oni okrepiti svoje dejavnosti, da bomo imeli zagotovljene v lokalnem okolju ustrezna klinična okolja za izvajanje študijskega programa. Predavanja in vaje bodo potekale v novi stavbi Fakultete za vede o zdravju v Izoli, ki jo financirata Ministrstvo za zdravje in Resorno ministrstvo. Že v okviru
prijave za financiranje te nove gradnje, smo se zavezali, da bomo povečali število razpisanih mest za zdravstvene študijske programe. Z medicino bomo našo zavezo krepko izpolnili, a ne? In to seveda pomeni, da v tej stavbi bomo izvajali laboratorijske vaje, oziroma tiste predmete in tiste kontaktne ure v okviru študijskega programa, kjer se potrebuje ustrezna izobraževalna oziroma raziskovalna oprema. Klasična predavanja bomo pa tako, kot smo za vse naše študijske programe oziroma za vse fakultete izvajali vse povsod po obali. In na dolgi rok pa si seveda želimo, da bi poleg te stavbe zgradili še eno. Ampak to so čez desetletja naši zanamci. Pri tej pobudi, ki je prišla seveda strani Univerze na Primorskem, bi predvsem izpostavil njihovo konstruktivnost, kako so se lotili tega projekta. Se pravi, niso pričakovanja bila izpostavljena, da želijo ločeno, novo stavbo, novo gradnjo, ne vem kakšen projekt, ampak so v okviru že odobrene investicije, kot je bilo rečeno, za novo stavbo fakultete za vede v zdravju, izkoristili to novo gradnjo in seveda v tej prvi fazi umeščajo ta študijski program v to novo stavbo. Se pravi, konstruktivno na projektu, ki je že odobren, ki že poteka, želijo začeti ta študij. Minister za visoko šolstvo, znanost in inovacije se pojavlja kot soinvestitor in sicer z nekaj milijonskim prispevkom, Univerza bo prispevala 2 milijona. Skupno gre za investicijo ranga 18 milijonov evrov. Jaz sem z velikim veseljem si ogledal ne samo to sliko, ampak tudi sem si pogledal podatke o novi stavbi Fakultete za zdravstvene vede. Moram reči, da mi je všeč tudi to, da je inovativna po svoji gradnji. To, da se ravno na Primorskem, ki ni ravno, ne slovi ravno po lesu, ampak zaradi inovativnosti gradijo stavbe iz lesa, je en dodaten dokaz tega, kako v resnici unikatna je tudi Univerza na Primorskem in razmišljanje v teh krajih. In tudi to je en dokaz, da se na fakulteti, ki je že bila planirana, sedaj uvršča nov študij. Ne gre se za to, da so najprej čakali na denar in potem začeli razmišljati, kako bi ga porabili, ampak so najprej realizirali en projekt, na kar so ga nadgradili s tistim, kar v tem trenutku v Sloveniji najbolj potrebujemo. Ne samo, da bo ta nova fakulteta dodatno povečala vpisna mesta na področju nehe in pa zdravstva kot takega in fizioterapije, ampak bomo zdaj lahko uporabili te iste prostore, zato da se bodo tam uredili laboratoriji in ustrezni prostori za nov študij medicine. Poleg tega je predsednik vlade poudaril, da v Sloveniji v javnem zdravstvu potrebujemo več zdravnikov. Trudili so se, da bi povečali vpisna mesta, investirali v medicinsko fakulteto v Ljubljani, zagotovili so denar, da bi podobno začeli tudi v Mariboru, a največji napredek pričakujejo v Izoli na Univerzi na Primorskem. Torej, kot resorno ministrstvo seveda absolutno podpiramo odprtje novega študijskega programa medicine v okviru zdravstvene fakultete Univerze na Primorskem. Kot veste, zdravnikov v zdravstvenem sistemu primanjkuje, veste, da tudi po številkah, se pravi imamo 3,3 zdravnika, kar je veliko manj kot je v EU povprečje, v OECD povprečje, tako da tudi eno od prioritet mojega mandata je povečanje dostopnosti in eden od načinov povečanja dostopnosti so seveda vse aktivnosti na področju zagotavljanja kadra. Tako tudi današnji dogodek, podpis pisma o nameri, gre v tej smeri povečanja dostopnosti, izboljšanje kadrovske situacije v slovenskem zdravstvu. Tako da sem vesela, veselim se študijskega leta 2027-2028, ko bo prvi vpis, kjer se načrtuje pač 100 razpisnih mest na tem študijskem programu. Kadre nameravajo zagotoviti iz lokalnega okolja. Univerza na Primorskem se je glede tega že pogovarjala z zdravstvenimi zavodi, ki so izrazili veliko zanimanje in pripravljenost na sodelovanje. Jaz mislim, da je ta odločitev vlade zelo pozitivna, sploh v luči tega, ker se pogovarjamo o decentralizaciji. Mislim, da je Univerza na Primorskem v svoji obstoju že dokazala, da
zna pristopiti k ustanavljanju tovrstnih programov, kako je tudi ta. Zato je sam za pozdraviti pač potezo vlade v tem trenutku. Sploh pa v luči dogajanja zadnjih let v zdravstvu, ko je pomankanje kadra res veliko. Ne na zadnje imamo tle eno od večjih regijskih bolnic, to je Splošna bolnica Izola, in mislim, da je prav, da dobi tudi z te strani suport. Kakor ob vsaki novosti, so se tudi na tem mestu pojavile kritike in dvomi o kakovosti študija. Dvomi vedno lahko obstajajo, ne? Ampak bom takole rekla. Leta 2013 so predstavniki naše univerze šli na resorno ministrstvo povedati idejo, da spostavimo raziskovalni inštitut in Orinju. Nihče nam ni verjel, da nam bo uspelo. Danes, 11 let kasneje, imamo na naši univerzi v sodelovanju z inštitutom in Orinju zaposlenih več kot 60 strokovnjakov iz gradbenega ekosistema. Pa zaradi tega druge dve javne univerze nimajo nič manj strokovnjakov zaposlenih. A ne? In uspelo nam je do te mere, da nam je Evropska komisija pripoznala odličnost na tem področju in nam je predala v vodenje vzpostavitve Akademije novega evropskega Bauhausa. Tako da naj bo ta primer dokaz, da ko se nečesa lotimo, se lotimo z vso odgovornostjo in verjamem, da bo enako tudi pri medicinskem študijskem programu. Poglejte, vsak začetek je težek. Tok sem že star, da vem, da je bila ista skepsa, ki se je ustanavljala medicina v Mariboru. Ne? In pa tudi marsikatero nasprotovanje. Danes je to samoumevno. Poglejte, za kakovost študijskega programa ni zadolžen nihče drug kot NAKVIS. Točno se ve, kakšni so kriteriji. NAKVIS bo angažiral strokovnjake na tem področju in to je izredno zahteven postopek. Ključno z soglasji bolnišnic, da bojo sodelovale pri klinični praksi. Ključno z dokazili o razpoložljivosti infrastrukture, prostorov, laboratorijske opreme. To vse se preverja v vlogi za NAKVIS. Ključno z poimenskim seznamom za vsak predmet, kdo ga bo vodil in seveda kakšne reference ima. Zaradi tega je to zame garancija za kakovost in pa izredno zahtevna naloga za samo univerzo, da to pripravi. Zdaj, takšna nagmigovanja jaz ne želim komentirati, ne vem tudi, zakaj bi bila kakovost študija na eni univerzi slabša kot na drugi. Jaz verjamem, da imamo v Sloveniji postavljene standarde kakovosti študija, tako kot imamo postavljene neke standarde zagotavljanja kakovosti v zdravstvu in popolnoma zaupam tudi v univerzo na Primorskem, in v ta študijski program, ki je v razvoju. Zdaj o tem, da bi bil manj kvaliteten študij, zelo težko komentiram to. Namreč komentirati določene stvari vnaprej je nehvaležno. Jaz mislim, da imamo agencijo, to je NAKVIS, ki bo ocenila pač program in mu dala na nek način tudi potrdilo, ali je adekvaten ali ni. In je to tisto pravo merilo o tem, kako bomo potem peljali stvari naprej. Medicinske fakultete v Ljubljani in v Mariboru se mi ne zdi na mestu. Jaz mislim, da moramo kot država skrbeti za to, da se stvari decentralizirajo in jaz upam, da bodo to te fakultete uvidle in kolikor bo treba tudi pomagale pri nadaljem razvoju medicinske fakultete, ki je v nastajanju na Univerzi na Primorskem. Izpostavili so tudi, da obstoječi fakulteti v Ljubljani in Mariboru ne bosta ogroženi. V Ljubljani že poteka izgradnja nove stavbe medicinske fakultete, načrtujejo pa še dve novi lokaciji na Zaloški in Koritkovi ulici. Minister Papič je izpostavil tudi, da niti en projekt na mariborski in ljubljanski fakulteti ne bo ogrožen niti z enim evrom. Vse načrte in predvidevanja glede postopnega povečevanja vpisa na obstoječih dveh fakultetah še vedno podpirajo, glavni problem pa je, da morajo zagotoviti dodatne prostore. Letos pripravljamo nove 4-letne pogodbe o financiranju za vse javne univerze in v teh 4-letnih pogodbah bodo te načrti že vključeni.
Se pravi, leta 27-28, če jim bo seveda ta načrt uspel, bojo že imeli tudi finančno konstrukcijo, kako bo začeli izvajati sam študijski program. In pa tretji del, kar je tudi zaveza našega ministrstva, povečanje institucionalnega financiranja zaradi povečanih raziskovalnih kapacitet, zaradi novogradnje, to je pa rutinski postopek, vsaka nova inštitucija, ki pridobi nove laboratorije, je upravičena po nekem pravilniku do dodatnega financiranja. Ob podpisu namere so vsi izražali pozitivno naravnanost in upanje v nov projekt. Realnost pa se bo pokazala šele ob njegovi izvedbi. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.